Za me je najpomembnejši cilj trajnostnega razvoja ta, da otroke, dijake spodbujam k dobrim medsebojnim odnosom, torej da jih spodbujam k medvrstniškemu sodelovanju, ter da jih usmerjam k spoštljivem sobivanju v skupnosti. Torej, skrb za naš planet Zemljo, za čisto okolje, naj bi bila, je naloga, mora biti v prvi vrsti naloga vsakega slehernega Zemljana. Sama recimo sem itak učitelj likovne umetnosti, že tu recikliramo in ozaveščamo. To je tudi naša ena glavnih nalog, tudi med drugim. Ja, uporabljam sama neagresivna čistila. No, rada bi še to poudarila, da naj ne bo skrb za planet samo 21. aprila, ampak ne bi bil to vsak dan. Ker je Zemlja zaenkrat edini planet, na katerem lahko živimo, zato ga varujmo in ravnajmo bolj odgovorno. Za doseganje enakopravnosti, tudi med spoloma, je po mojem mnenju pomembno spoštovanje. Da spoštujemo posameznika in njegovo prizadevanje za nekaj. Da ni vedno pomemben zgolj rezultat ali kvantiteta, ampak kvaliteta. Tako bosta prej ali slej spoštovati in biti spoštovan šla z roko v roki. V glasbi je eno vesolje lepote in kdor vidi to lepoto, ta je bogat. Ne? Tako da ta ne rabi biti potrošnik in ta ne rabi kupovati stvari in na ta način probam živeti in dajati zgled drugim. Pravkar smo si ogledali prispevek našega dijaka, Nejca Franka, na katerega pobudo se trenutno odvijajo medrazredni izzivi na tematiko trajnostnega razvoja. V sklopu tega je nastal sledeči prispevek. Na ta način je Nejc k aktivnemu razmišljanju o pomenu trajnostnega razvoja in njegovem udejanjenju v vsakodnevnem življenju spodbudil tudi profesorje. V letošnjem letu nadaljujemo z okroglimi mizami, katerih udeleženci so naši nekdanji dijaki. Letos okrogle mize potekajo v okviru vseslovenskega projekta BITR, vzgoja in izobraževanje za trajnostni razvoj in so zato temu primerno tematsko obarvane. Trajnostni razvoj se ne nanaša zgolj na okoljski vidik, o katerem smo spregovorili pred mesecem dni, ampak se prepleta skozi vse vidike življenja na Zemlji. Danes bomo pogledali še kako družboslovci, naši nekdani pilonovci, razumejo koncept. Osredotočali se bomo na dva cilja agende 2030, in sicer močne inštitucije, ki se zavzemajo za zagotavljanje pravičnosti, miru in vključenosti. Naš drugi cilj pa je zdravje in dobro počutje, kar zajema zagotavljanje psihološke in fizične odpornosti ter dobrega počutja. Za razliko od prejšnjih okroglih miz, ko smo praviloma gostili pilonovce, ki so delovali izven naše ožje lokalne skupnosti, pa naši današnji gostje so ustvarjajo vtip življenja v Ajdovščini oziroma njeni neposrednji okolici. Z nami so Tadej Koval iz Inštituta za mladinsko politiko, Irena Škavc z Rdečega križa Ajdovščina, Anja Jamšek-Kurlan z Ljudske univerze Ajdovščina, Janja Batič Zdravstvenega doma Idrija in Damjana Marc Zdravstvenega doma Ajdovščina. Lepo pozdravljeni. Preden pa se poglobimo v napovedano tematiko, vabim ravnatelja gospoda Andreja Rutarja, da z uvodnim pozdravom otvori današnji večer in predstavi nekatere izmed dejavnosti, ki potekajo v okviru projekta Vitr na šoli.
Dobar večer in lepo pozdravljeni na okrogli mizi, na drugi okrogli mizi z področja trajnostnega razvoja. Slišali ste, da bo današnji večer potekal na temo družboslovnih pogledov, družboslovnih vidikov trajnostnega razvoja. Mogoče v tem kontekstu nakažem, da si predstavljam, da večina ljudi v naši državi, na planetu, ko je že v preteklosti govorila o trajnostnem razvoju, je na to gledala bolj ozko, kot se zavedamo letos na naši šoli, ker smo bolj sistematično vključeni v to področje. Mislim, da se je preseglo ta pogled poboljšanja odločevanja odpadkov, ker gotovo spada tudi na nekaj, na kar moramo biti v današnjem času že navajeni. Ampak ta problematika je v resnici zelo, zelo široka in drugič izredno pomembna. In kot tako pomembna tematika sem vedno bolj prepričan, da ima svoj prostor prav v izobraževalnih ustanovah, kot je šola, na primer. In ne samo šola, kot srednja šola naša, ampak dejansko se zaradi znanja, ki ga je potrebno imeti, da bomo razumeli potrebo po določenih spremembah, prenaša v resnici na vzgojitelje, na učitelje, ki te stvari, te vsebine znajo dobro pol prenesti na dijake in seveda tudi v vrtcih že se mora ta proces začeti za najmlajši. Pričakujemo se pravi določene spremembe, ki jih bomo s pomočjo znanja prenesli na naša dejanja in s tem mogoče vplivali na to, da bomo v prihodnosti ali pa naslednje generacije tudi lahko dobro živeli. Zdaj, v šoli smo mi speljali ogromno aktivnosti, seveda pa je še vedno prvo področje, s katerim se matematika ukvarja, matematika, fizika. Vendar poskušali smo, da so učitelji pregledali svoje učne načrte in kjer so se tematsko ulovili za cilji, ki jih trajnostni razvoj, ki jim trajnostni razvoj sledi, te stvari umestili k delčku ure in na te stvari sistematično opozorili. In to se nam zdi pomembno, da iz strani učiteljev pride večkrat v letu neka sistematično opozorilo na določene tematike, na določene stvari, ki so pomembne in bojo prispevali k trajnosti naše družbe. To je tudi tista zadeva, ki bo po mojem prepričanju lahko ostala v šolskem prostoru. Okrogle mize organiziramo danes z vidika trajnostnega razvoja, ker imamo tako leto. Naslednjo leto bomo tem posvetili mogoče drugim temam. Pospešena predavanja za dijake in za učitelje v okviru izmirnih vsebin so tudi tema letošnjega leta, mogoče še kakšnega leta kasneje, ampak vsako leto pa vsake par let prihajajo druge pomembne teme. Zato je pomembno, da najdemo v šolskem prostoru to, kar sem prej povedal. Da učitelj zdrave svojega dela samo opozori na določene stvari vzgaja in se posledično nekaj spremeni. In prav tem sem dejansko govoril pred kratkim, ko so me povabili Zavoda za šolstvo, da predstavim način vsebin, ki jih izvajamo na naši šoli povezane s trajnostnim razvojem. In sicer predstavil sem jih osnovnošolskim ravnateljem v severnoprimorskem območju. Bili so zelo navdušeni in verjamem, da bojo kakšne stvari tudi na svojih šolah poskusili zapeljati tako. Dejansko so me takoj povabili tudi na srečanje ravnateljev srednjih šol in bomo lahko to prakso potem delili tudi s srednješolskimi ravnatelji. Tako da jaz verjamem, da se na tem področju bojo tudi druge šole zgledovale z našim primerom uvajanja teh vsebin. Potem, ko vas bomo povabili še na prigrizek in klepet, boste videli tudi našo novo omaro izmenjevalnice oblačil, ki je tudi nastala v okviru tega projekta. Dijaki prinesejo nekaj, kar ne potrebujejo več, tisti, ki pa nekaj potrebuje in mu jo všeč pa odnese. Izobražujemo oziroma sistematično pa imamo v skupinah, v manjših skupinah, se pravi samo dijake, ki jih iz enega razreda vsebina zanima, o trajnostni modi, na primer, ampak je podobnega, se udeleži tega seminarja. Zelo pomembno pa je, da smo mi že v avgustu, skupaj s Klimom, ki je prevzel to nalogo,
z celotnim kolektivom naredili odločitev in načrt, kaj nas čaka v tem šolskem letu. Želim vam lep večer. Tako, najlepša hvala. Skozi večer. Zdravo popeljani Maja Trbižan in jaz Melita Lemut-Majec. Za začetek pa eno tako splošno vprašanje. Kdaj ste bili zadnjič na naši šoli? Ja? Kako pogosto mogoče vas pot zanese tukaj mimo in s kakšnimi spomini, kakšni spomini spremljajo vaša srednješolska leta? Ja, jaz sem zaključila gimnazijski program leta 95, da je že kar dolgo tega, kar sem tukaj hodila na šolo. In tako moram reči, da so spomini že malo bledijo, vedno znova pa se osvežijo, ko je tako po naključju srečen kakšnega sošolca, sošolko iz gimnazijskih let, se mi je zgodilo letos na sučišču, pa smo malo poklepetali. Tako, mogoče jaz še največ asociacij na gimnazijsko izobraževanje imam, ko grem v knjižnico in tam med policami izbiram kakšno to književno klasiko in me tudi tako popeljal čas gimnazijskega branja, ko smo sistematično brali te knjige in jih pač razumevali na svoj način. Dobro večer, sem skupaj. Jaz sem pa zaključila 97. leta gimnazijo. Moram reči, da zdaj kar nekaj leti že nisem bila tukaj, med nekaj bila Ljudska univerza še vaša soseda, pa večkrat. Vežejo me lepi spomini. Zadnje čase se leto bolj spominjam na gimnazijo, ker je sin v 8. razredu in počasi se odloča za naprej, za srednjo šolo, tako da je tudi ta ena izmed izbir, gimnazija Vene Pilona. Tako da bomo videli, drugače pa imam lepe spomine. No? Kakšne tudi manje lepše, lepo, ne? Normalno. Ima večino pa ja. Ja, jaz sem pa tukaj najstarejša. Gimnazijo leta 1982, ja, zdaj že obujam spomine, tako že starejša in imam zelo lepe spomine. Moram pa reči, da jaz kar vedno obiskujem gimnazijo in zoprčujem se po svojo, ker imamo zelo lepo sodelovanje in v okviru svoje področja, dvoje za vse predavljeno, imamo predavanje za prve in tretje letnike, pa tudi na četrte letnike zoprčujem se po svoje. Ja, jaz bi lahko poknil spomenil. Ja, tako bi rekla, bom povedal. Največ, da se spomnim tega, da smo imeli v prvem letniku eno krasno, krasno razredničarko, Katjo Kožar. To je tega ne bom pozabila, ko mi smo prišli vsi prestrašeni v gimnazijo. In gospa Katja nas je združila, nas je povezala, nam je dala polno optimizma, polno energije in smo bili zelo uspešni. No, pol se spomnim, kako smo se naučili brati delo, če so bili delo, pri geografiji. Da se spomnim, pa spomnim se fizike, pa smo lahko vprašali, kar nam je srce poželelo, da razpoda te ni gospoda Petra Rotkenja. Spomnim se, in v drugem letniku nas je zapustila gospa Katja Hvala in nas je prevzela gospa Boštjančičeva, pol je bila pa druga gospa. No, v glavnem lepi spomini, ker smo bili mladi, predvsem tega ne spomeni, da smo bili v najlepših letih, ker je najlepši, veli vemo. Spomnim se, da smo imeli krasen kraljski let, še po Jugoslaviji, smo bili pa prva generacija po dolgih letih, ki nismo imeli maturantskega plesa. Pa je druga celo, ja, ja, pravo videti. Tu se spomnim, v glavnem, in tudi se spomnim, da so se spetla krasna prijateljstva in moja najboljša prijateljica je tukaj profesorca, tako da krat smo skupili. Tako da, lepi spomini. Pa jaz bi lahko govorila. Jaz sem tudi gimnazijski program zaključila okrog 2000-2001. Drugačih pa tudi redno v bistvu prestopam ta prag.
ne čez dobesedno, ampak skoraj dnevno. Ne. In bom tukaj rekla, sem zelo hvaležna šoli, ravnatelju za izjemen posluh, ki ga ima za humanitarno področje. Tako da mi s šolo zelo, zelo dosti sodelujemo in smo zelo hvaležni za to. Vsako leto pripravimo predavanja o pomenu prevodjarstva za dijake 4. letnika. Pa za dijake 2. letnika imamo vsako leto običaje prve pomoči za voznike. Pa vem, za novo leto nam dijaki programa gimnazija zaigrajo ikrico, ko delimo verila našim socialno ogroženim otrokom. Ali pa aprila smo tradicionalno organizirali srečanje starejših od 80 let v vaši večnamenski dvorani. Lani smo jih prvič smo to srečanje potem organizirali v športni dvorani na osnovni šoli Šturje, ker je vsako leto bilo malo več ljudi. Vi ste vsako leto to večnamensko dvorano malo dogradili in potem je že zmanjkovalo prostora, ampak smo zelo, zelo radi prihajali sem in tudi upam, da bomo še prihajali, ker je osebje kuhinje tudi čudovito, ker je bilo toliko gostoljubja, no, da smo bili res veseli tukaj. Nekako v prenesenem smislu pa v bistvu smo res vsak dan tukaj, ker dobimo tudi dve donirani topli kosili vsak dan za socialno ogrožene. Tako da smo zelo hvaležni za to podporo in pomoč in razumevanje. In bom rekla tudi ta vzgojni aspekt, ne, da šola da vedeti, za čem stoji, k čemu si prizadevam, kako vidi mogoče dobrobit v lokalni skupnosti. In se mi zdi tu zelo pozitivno tudi za dijake, za res za njihovo vzgojo, tako kot je prej rekel ravnatelj, ne, jaz z vsako malenkostjo, da poveš nekaj, ne. Mislim pa, ne mislim reči, da je bila vsa pomoč malenkost, ampak jaz se mi zdijo ta dejanja humanosti pomembna tudi s tem vidikom, no, da prenašaš nekaj sklep. Drugače imam tudi jaz zelo, zelo lepe spomine na gimnazijo, bom rekla, in ja, kako so že rekli pred mano, so zmeri plusi in minusi, ampak jaz ne nikoli obžalujem, da sem bila tukaj, fajn mi je bilo. Zdaj, ko poslušam tako mamice, ko so moje gledice, ja, nekom otroci odločijo z gimnazijo in mi pravijo, jo, kam bo šli naprej, ne, in pravijo, joj, super, moj se odločil za tu in tu, že točno ne, kam bo šel, to je pa res fajn, zdaj bom imel poklic in tako. In si jaz mislim tako, da meni pa ni nikoli žal, da sem se odločila za gimnazijski program, za neko splošno izobrazbo, ker mislim, ne vem, kako bi bilo drugače, ampak se mislim, da bi zelo pogrešala, da ne bi imela več zgodovine, ali pa geografija, ali pa psihologija, ali pa sociologije, ki sem jo imela. Se mi zdi, da sem dosti prinesla od tega in dosti kompenzirala potem kakšne slabše odločitve v življenju, tudi svoj izobrazbo sem jo pridobila tukaj. Pa tako, kar je bila moja predhodnica, razredničarka naša, je bila super, ne, pa nikoli nisem imela slabe razredničarke, no, skoraj en dan, ne, ima to že po defolti, tako da so razredničari imenovali res krasni ljudi, ampak so res nekaj izjemka, ne. Jaz sem imela gospod Bruno, mislim, bil tudi ni več na gimnaziji, ne, ampak ja, mislim, eni ljudje, ki res ogromno dajo za celo življenje, bolj za naprej, ne. Pa tudi še zelo sem prijatelja z enimi sošolkami, ki smo se tukaj spoznali in čeprav imajo svoje družine na drugih lokacijah, še z njimi ohranjamo stike, ker smo z njimi super. Jaz sem pa tukaj najmlajši član te skupine danes. Jaz sem maturiral sem leta 2019. Se mi zdi, da je bilo že kar daljše obdobje, ampak je nekdo prošel ne tako dolgo nazaj, še v predkoronskih časih.
in če pogledam za nazaj, jaz sem se super počutil zmeri tukaj v tej šoli, sploh lahko pohvalim zelo dober odnos med profesori in med dijaki, ki zelo vpliva potem na duh šole in tudi ne nazadnje na šolske uspehe. Pa tudi pogosto se sliši, recimo, kako se šolski sistem prepočasi odziva na neke duhovne spremembe, na neka dogajanja tega tukaj, za to šolo ne moramo krediti. Ker če že pogledamo, koliko sprememb se je zgodilo v tem času, kar sem bil jaz tukaj, oziroma še potem, odkar zdaj popiskujem še občasno tukaj, prihajam še dosti krat nazaj, so te spremembe zelo velike, ker je vedno na nekaj nov napredek, vedno se nekaj novega tukaj dogaja, tako da moram res pohvaliti to aktiven pristop v vključevanju, tudi v lokalno skupnost. Tudi tukaj sem aktiven v več teh organizacij za mlade, imamo vedno odprta vrata tukaj na šolo, redno sodelujemo. Najbolj, če se pa ozrem nazaj, se pa jaz spominjam vseh teh izletov, vseh teh izmenjav, ki smo jih doživeli, in so mi res ostali v takšnem lepem spominu. Hvala. Tokrat bomo začeli pa z najmlajšim gostom. Si že tako na sedaj pa zares na temo trajnostnega razvoja. In sicer z našim prvim gostom, Tadejem Kobalom. Tadej Kobal, diplomiran politolog, zaposlen na Inštitutu za mladinsko politiko. Tadej, že kot gimnazijec si se vključil v mladinsko aktivistično skupino Start the Change, ki je organizirala več dogodkov na temo trajnostnega razvoja, med drugim trajnostni medgeneracijski piknik in koncert. Po zaključenem študiju politologije si postal vodja Inštituta za mladinsko politiko. Poleg tega si trenutno član izvršnega odbora Amnesty International Slovenija ter predstavnik drugih nevladnih organizacij, ki delujejo na področju mladine v svetu vlade Republike Slovenije za mladino. Aktiven si predvsem na področju človekovih pravic, mladinske politike in trajnostnega razvoja. Prav o slednjem veliko izobražuješ tudi mlade, in sicer kot član delovne skupine za trajnostni razvoj pri mladinskem svetu v Sloveniji. Tadej, Slovenija je demokratična država. V teoriji torej ne bi smelo prihajati do kršenja človekovih pravic. Zanima nas, kakšna je tvoja izkušnja s tem. Je temu res tako? Ja, Slovenija je demokratična država. Je pa tukaj veliko vprašanje, kaj je v resnici demokracija. Tudi jaz se predvsej ukvarjam s temi vprašanji. Tudi v Sloveniji se žal prihaja še vedno do kršitev človekovih pravic. Včasih to zaznamo, včasih žal ne. Tukaj recimo lahko izpostavim Rome in kakšne druge podobne skupnosti, ki so povsem izključene iz našega sistema. Če pa se pogledamo tukaj recimo prav v Ajdovščino oziroma naše lokalno bolj okolje, tukaj imamo ogromno nekih priseljencev iz drugih držav, ki pogosto niti ne znajo našega jezika, se nekako ne vključujejo v trip lokalnega okolja. In tukaj nas še čaka veliko dela, da bomo te izzive lahko naslavljali, da bomo lahko reševali, ampak je pa pri nas vendarle situacija boljša kot v večini sveta. Čeprav imamo spet tudi pri nas še kar nekaj dela. Izzivo. Tako. Hvala. Že v srednji šoli si bil zelo aktiven in si se aktivno delstoval tako v šolski, kot tudi v lokalne skupnosti. Bil si tudi med pobudniki oživitve, obnovitve, knjižnice na Slapu. Med mladimi pa mnogi pedagogi opažamo precejšno pasivnost, ne odzivnost. Zanima me, kako mladega človeka motivirati, da bo aktivno sooblikoval skupnost, katere del je, v kateri živi. Ja, to je pa vprašanje, s katerim se pri svojem delu najbolj ukvarjam. Veliko je teh vprašanj z različnih koncev. Tukaj se moramo vprašati, ali mi delamo kaj narobe, ali je z našim delom kaj narobe, da pri mladih ne zaznamo neke aktivnosti, ali so mladi res v resnici neaktivni. Če se lahko ozrem tudi na raziskavo Mladina 2020,
ki je zdaj tako zelo relevantna za naš slovenski prostor na tem področju. Tam sicer lepo piše, ne? Mladi so izredno aktivni. Če se pogledamo podrobnejše rezultate, je nekje 97% mladih aktivnih, le 3% so tisti, za katere bi res lahko upravičeno lahko trdili, da so neaktivni. Bi pa tukaj opozoril tudi na te izsledke, neki kažejo, da so mladi aktivni na drugačen način. Svojo aktivnost izražajo skozi neke druge kanale, ki jih tudi pedagogi verjetno težko opazite kot neko aktivnost. So pa mladi sami zase zelo prepričani, da so zelo aktivni in moram pa tudi reči, ne, da kaže tudi te raziskave, da so preobremenjeni oziroma da se vsaj tako čutijo. Mladi si želijo biti še bolj aktivni, kot so že aktivni, vendar jim primanjkuje nekih sredstev, časovnih, finančnih in tako dalje. In bi pa opozoril pa tudi tukaj, ne, da so se generacije tudi številčno zmanjšale. Tako da tudi ta vpliv današnjih mladih je seveda logično potem tudi malo manjši, ker starejših imamo vedno več, tudi v Sloveniji mladih je pa žal vedno manj. Zakaj imam tudi podarek na tem, da imamo mogoče malo drugačne kriterije, kaj je zdaj to pasivno oziroma aktivno. Počnem delovne skupine za trajnostni razvoj in izobražuješ mlade. Nam lahko svoje delo izkušnje podrobneje predstaviš, in kaj meniš, kako uspešni ste člani delovne skupine pri tem? Ja, teh delovnih teles je kar nekaj, ki se ukvarjajo s trajnostnim razvojem in s temi podobnimi tematikami. Lahko rečem, da se bojim, da postaja tudi trajnostni razvoj nekaj, kar hkrati pomeni vse, na žalost tudi nič. Tukaj je treba res se ozirati na točno te cilje, agende 2030, treba se involvirati tudi na te cilje trajnostnega razvoja. Kajti prav trajnostni razvoj je tisti, ki omogoča edina možna smer nazadnje tudi razvoja družbe. Kajti če ne bomo trajnostni, se bo zgodba obnažal morala tukaj nekje končati. Mlade, moram reči, trajnostni razvoj se zelo dotika, mladi se tega zelo zavedajo. Raziskave kažejo, da bistveno bolj, kot si mi tudi v mojem sektorju predstavljamo. Precej, recimo, lahko omenjeno je prav te dni, ko sem imel podatek, recimo v Litvi, tretjina mladih ne želi imeti otrok, prav zaradi tega vzroka, ker so zaskrbljeni, v kakšnem okolju bodo ti njihovi potomci živeli. Tako da je naloga vseh nas je, da te cilje naslavljamo, da se za njih borimo, da mlade vzgajamo v tem duhu. To je edina možna smer razvoja. Hvala. Če se vam je še publiki utrnil, kakšno vprašanje, lahko za tem trenutku naslovite na Tadeja. Drugače pa predajam vse na Tadeja. Tako. Nadaljevali bomo z Ireno Škavc, univerzitetno diplomirano novinarko in magistrico organizacije in menedžmenta socialnih dejavnosti, zaposleno na Rdečem križu Ajdovščina. Irena, po zaključeni gimnaziji si se vpisala na študij novinarstva, kar pa si, kot sama praviš, kasneje obžalovala. Kljub temu imaš nekaj izkušenj z novinarstvom, saj si tekom študija opravljala prakso v časopisnih hišah Primorske novice in Delo. Leta 2009 si začela z delom na Rdečem križu Ajdovščina. Leta 2017 pa zaključila online študij na DOBA fakulteti, program organizacija in menedžment socialnih dejavnosti, naslednje leto pa si opravila še strokovni izpit iz socialnega varstva. Praviš, da se na socialnem področju veliko bolj najdeš kot novinarskih podatk. V okviru območnega združenja Rdečega križa Ajdovščina kot zaposlena sodeluješ pri preprečevanju in lajšanju trpljenja ljudi, zaščiti življenja in zdravja, krepitvi gibanja za zdravo življenje ter zagotavljanju spoštovanja človekovih pravic. Poleg tega se na Rdečem križu zavzemate za medsebojno razumevanje, prijateljstvo, sodelovanje, strpnost in solidarnost.
ob tem poskušate biti ekološki in trajnostni, tako pri svojem delu, kot tudi pri širitvi zavedanja o tem navzven. V svoji predstavitvi se poudarila, da novinarstvo ni bilo zate. Kaj je tisto, kar te posebej privlači na socialnem področju? Ja, z novinarstvom sem res, res rešila. Tudi ni bila moja prva izbira, prva želja je bila psihologija. Pa potem nisem bila izbrana tukaj, sem vas prijela na drugo željo. Ker takrat sem imela neko idejo, da bi mogoče, če ne bi študirala psihologije, ali pa če ne bi bila ena psiholog, bi pa mogoče potem potovala in bi pisala takrat, ko potujem, oziroma bi služila še mesto potujem, zelo je to tako sanje sem imela, ne realne, mogoče. V glavnem, potem sem šla na novinarstvo, takrat se spoznaš prvi zemlje predmeti, kot so komunikologija, politologija, kot oseba, nisem en človek, ki bi se izpostavljala, tako da televizija in radio sta že itak bila, mislim, bila opcija za pisanje, pa v bistvu nimam neka talenta, nisem človek, ki bi se tako bogato izražal ali pa tako, tako da, ampak po enem letu se mi zdelo tako nemogoče posvetiti študij, ker je šlo že toliko denarja za moj študij, tako da sem potem nekako nadaljevala in sem vključila, ampak po študiju sem imela cel direktna breakdown, ali kaj ne rečem. Tako zdaj kot sveta, zdaj kot čistilka, to novine pa res ne bom, se ne vidim v tem nikakor. Tako res mi je bil tisti prehod, potem zaposlitev, ki je bil grozno stresen, ki je bom jaz, ki sem jaz dobila, ki sem najdla. Zmiri še možnost za izboljšave, da
si mogoče mislimo, da smo strpni in razumno, ampak sem je že doskrat v situaciji, ko so ljudje rekli v istem stavku, kako so strpni in potem hkrati eno izjavo zelo nestrpno. Recimo, ne vem, zakaj pa taki hodi po pomoč kadi, sej čiki so tudi dragi, če si lahko to kupuje, pa ne si kupi eno štruco, ampak doskrat se mi zdi, da vidimo sami sebe v bolj pozitivni smeri in nočem reči, da smo slabi ali pa da nismo solidarni, daleč od tega, mislim, zelo radi si pomagamo, kar se tega tiče, je tu nevredno šokiralo, koliko smo pripravljeni stopiti skupaj, če se nekaj zgodi, če je tu stiski, ja, ampak prav glede te odprtosti, pa bi rekla, da se ne smemo zadovoljiti in moramo gledati, kdaj bomo rešili bolj odprti sprejemajoči, ker tudi na drugi strani spremljaš recimo odzive ljudi, ko ne vem, se jim zgodi požar in rečejo, joj, ne se ne želim izpostavljati, da ne bo kakšen lepo, kakorkoli, da izkoriščam, da nisem potreben, da si misliš, kako, kdaj si lahko pa še bolj potreben, za kaj nam je tega treba, da ne moramo sproščeno vprašati za pomoč, sproščeno jo sprejeti. Jaz mislim, da še zmeri tega ne znamo in da tukaj lahko delamo še dosti. Vidim težavo pri mogoče te, ki potrebujejo pomoč. Je veliko preizkušen v življenju, spod ko si odrasel, ne, moraš zmeri znova iskati neko motivacijo, ki ti pelje naprej, neki pozitivne ali neki, čemu slediš v življenju. Zdaj, da se samo od sebe dogaja, se mi zdi relativno lahkotno je. Potem moraš nekaj malo odrasti dobi, pa že tu malo razmišljati, kje so tiste pozitivne strani, ki te držijo po konci še naprej. In se mi zdi, da ljudje, ki jih spremljamo, doskrat zgubijo to motivacijo in poskušamo spodbujati, da iščejo svoje moči notranje in je da težko, ker imamo tukaj že posledice mogoče kakšne zlorabe alkohola, že ali pa zlorabe droge, ali pa kakšne težave duše na zdravju se razvijo. To so potem vse oteževalne okolišče. Si pa tudi pobudnica izmenjevalnice oblačil, sadik in igrač, ki poteka vsako tretjo soboto v mesecu v prostorih civilne zaščite na Ajdovskem letališču. Opiši nam namen in potek te dejavnosti in odziv ljudi in predvsem me zanima, kakšno se ti zdi tebi sprejemanje ideje o ponovni uporabi odrabljenih stvari v naši lokalni skupnosti. Ali se ta miselnost kaj spreminja? Ja, Jelka, mi smo začeli na večjem križu, to je izmenjevalnico. Pobuda je pa zrasla prostor na teh, ki prejemajo pri nas pomoč. Oni na nek način tudi pomagajo, so odlučeni pač v delovanju društva in so sami prihajali do jej, kjer pa če bi ta oblačila, ki so mogoče, ne vem, raztrgana, pa ki niso prav za nadaljno oddajo, kjer pa če bi jih nekaj predelali, kjer pa če bi nekaj prišivali, kako bi bili še bolj trajnostni, za te se ene stvari, ne vem, tudi dana odpada pa zavržen, ni prodne. V bistvu sami dosti zelo tako skromno razmišljajo, znajo vse stvari še enkrat uporabiti, no zavržajo, kar tako je enostavno. No in potem je z tega išla tudi ta pobuda, zakaj pa ne bi ljudem oblačila, če ne grejo res v taki meri mogoče med našimi prijemniki, ki vse jih ni toliko. Zakaj pa ne bi recimo otvorili vrata tudi po ostalim, če bi tu želel pobrskati pri tega vrčini. In na začetku bom rekla, ne dve leti smo mogoče delali tu malo tako brez kakšnega odziva, redki obiski so bili. Potem pa ne vem, kaj se je zgodilo, ampak po parih letih je bil
bil, je bil obisk čudovit, velik odziv, ljudje kar vedno prihajajo, zmeri več jih je, tako da bom rekla, da zdaj smo pa navdušeni na tem, da je se prav slabo počutim, mislim, sem zelo imamo nič v središču, ki ga najde zase, pa ljudje vsem pridejo, povrskajo in sem vesela, dosti se je spremenilo, se mi zdi, na pogled v zadnjih. Hvala, pa lepo slišati. Koga te izgleda, še za eno vprašanje mogoče? Ne bomo potem šli kar naprej, Maja, boš tika, Anja. Naša naslednja gostja je magistra Anja Janšek-Urlan z Ljudske univerze Ajdovščina. Anja, po zaključeni gimnaziji si študirala delovanje na filozofski fakulteti v Ljubljani, kjer si diplomirala kot pedagoginja smer andragogika. Po zaključenem študiju si se zaposlila na Ljudske univerze Ajdovščina kot vodja mentorske skupine programa Projektno učenje za mlajše odrasle. Na področju izobraževanja odraslih dela že 18 let. Udarjaš, da te delo izredno veseli, ker je dinamično in ti nikoli ni dolgčas. Praviš, da si vedoželjna, pozitivna, ter imaš rada izzive. In prav zato si se odločila, da svoje znanja tudi nadgradiš. Upisala si se na podiplomski študij program Management, ki si ga uspešno zaključila in si pridobila naziv magistrice znanosti in managementa. Med študijem in oblikovanjem kariere si se ustvarila družino, v kateri sta se rodila dva sinova. Obveznosti doma in v službi so te pripeljale do spoznanja, da je pomembno, da se vzamemo nekaj časa tudi zase. Zato v prostem času bereš, ustvarjaš, igraš klavir in se sprehajaš. Verjameš, da je življenje potovanje in ne cilj. Anja, pri svojem delu srečuješ različne generacije. Zanima nas, kako močna je motivacija za učenje in spremembe pri različnih starostnih skupinah. Ali se na podlagi tvojih izkušenj potrjuje dejstvo, ki je sprejeto v družbi neko prepričanje, da so po eni strani odrasli bolj motivirani za učenje, po drugi strani pa težje spreminjajo že ustaljeno vedenje oziroma načine vedenja. Ja, Zitko, veliko, jaz se res delam z različnimi ciljnimi skupinami, od mlajših, odraslih, starejših, osebe s posebnimi potrebami, tujci, veliko je tujcev. Odrasli se težko odločijo, da prestopijo v prah, recimo ljudsko univerzo, da se odločijo za izobraževanje, zaradi tega, ker večinoma imajo neke, mogoče tudi slabe spomine, osnovne šole, pa recimo srednje šole. Veliko je ovir, lahko so to finančne ovire, časovne ovire, kot sem že omenila, strah, ampak potem po enkrat pa prestopijo v prah, vidijo, da je pa fajn, bolj pa so motivirani, tako da imajo neko notranjo motivacijo, da pridobijo neka nova znanja, neke nove izkušnje. In ne nazadnje, da se recimo pa tudi družijo. To smo pa sploh opazili zdaj v času korone, ko je bilo predvsem online izobraževanje, čeprav je to zdaj postalo zelo moderno in starejši so zelo veseli, da imajo online izobraževanje. Ja, sem najstarejša gospa, ko se je brez problema in v 10 minutah preklopila na Teamse, je bila stara pred 80 let. Tako da njim je to fajn, ne, zaradi tega, ker jim je na dosegu rok, ker so doma. Tako da zdaj res kombiniramo ta izobraževanje, tako da živo, kot prvo online, ne? Je pa res, da so vsi rekli, da so pogrešeni te osebnosti. Ja, odrasli so motivirani za izobraževanje, morajo pa te iti čez te miselne prepreke. In ko enkrat grejo čez to, bolj pa radi bodo. Se radi prepačanje te stvari. Ljudska univerza je tudi ena od pomembnih izobraževalnih institucij, prek katerih programov in projektov ter na kakšne tako konkretne načine prenašate spoznanja povezana s trajnostnim razvojem na vaše uporabnike in pa tudi širše v skupnost? Ja, tako, jaz sem zdaj 18 let na Ljudski univerzi v Ajdovščini in stvari so se res spremenile. Včasih je veljala Ljudska univerza, kot na primer večerna osnovna šola ali pa potem srednja šola,
šola, zdaj, ki ga mi sploh nimamo več, večinoma je neformalno izobraževanje in pa projekti, ki so financirani strani Slovenije ali pa Evropske unije. In ti projekti so zelo pomembni, predvsem zaradi tega, ker ozaveščajo veliko tudi o trajnostnem razvoju, vedno več je tega, kar je itak, so cilji Evropske unije, predvsem pridobivanje digitalnih kompetenc in pa trajnostni razvoj. Tako da mi naše ciljne skupine ozaveščamo o pomenu trajnostnega razvoja skozi študijske kroške, naprimer, ali pa tudi z programi, ki jih izvajamo preko letnega programa izobraževanja odrasli, ki ga financira občina Ajdovščina, se pravi, da gremo na vas, da izvajamo različne aktivnosti po vaseh in pa ni nazadnje tudi na Ljudski univerzi. Je pa tako, pač mi dosti izobražujemo o trajnostnem razvoju, recimo prvi projekt je bil tudi usmerjen, je bil Green Education, ki je bil tudi financiran strani Evropske unije, pa je bilo to že enkrat, mislim, da leta 2008, 2009, se pravi, da je že kar nekaj let, odkar se s tem ukvarjamo. Zanimivo me pa to, da smo se same tudi zaposlene na Ljudski univerzi odločili, da želimo tudi mi biti trajnostno usmerjene. In smo rekli, moramo pač narediti neko spremembo, da bojo tudi naši udeleženci videli, ok, da ne samo izobražujem, da tudi mi to upoštevamo, tako da smo pač naredili par sprememb, naprimer, da pri nas na Ljudski univerzi bil zmeraj problem odprte luči, ne, in sem grozna alergična na to, pa zapiram luči, tako da zdaj imamo vse senzor, da smo malo bolj fit, pa tudi da ne osnažujemo okolje, smo se nabavljali kolesa, ne, tako da zdaj se po Ajdovščini vozimo s kolesi, ne z avti, da ne osnažujemo. Recimo tudi pri hrani pazimo, ne vem, lokalno kupujemo, ko imamo ta sadni kotviček, tako da take majhne spremembe, da tudi naši uporabniki vidijo, da pa ne mi nekaj naredimo v tem, da nas nam izobrajo, da pa te smerje. Tudi z gledom. Tako. V svoji predstavitvi si zaključila z lepo mislijo, da je življenje potovanje in ne cilj. Zanima me, kako narediti to potovanje čim bogatejše, tako zase kot za skupnost, katere del si? Meni zelo veliko pomeni, da, da dam neki svojim otrokom svoje družine pa tudi skupnosti. Jaz sem zelo aktivna tudi v lokalni skupnosti, recimo ljudi v Veliki Žabljah, tako da zdaj sem že drugi mandat v krajevni skupnosti skupaj z možem. Tako vzgajamo tudi otroke, da je pomembno, da nekaj ne bliž tudi druge, za lokalno skupnost. Marsikaj se da narediti, ni enostavno, zaradi tega, ker vsi živimo po pomanjkanju časa, ampak jaz res verjamem, da če se ljudje povežejo, da lahko nastanejo lepe zgodbe in tu mi je tako, da sem pač cilj, smisel. Tako delam v službi, tako delam doma in tako želim tu idejo prenašati naprej. Še kakšno vprašanje iz publike mogoče? Potem krepimo naprej na našo naslednjo gostjo. Z nami je Janja Batič, univerzitetna diplomirana psihologinja, specialistka psihološkega svetovanja, zaposlena v zdravstvenem domu Idrija. Janja, po zaključku gimnazije si nadaljevala študijem psihologije na filozofski fakulteti in ga leta 2000 zaključila. Zaposlila si se na Centru za socialno delo v Ajdovščini in tam delala 21 let. Od lanskega leta pa si zaposlena v zdravstvenem domu Idrija. Večji del tvoje poklicne poti je bil namenjen delu na področju družine, ker je tvoje delo vključevalo psihološko ocenjevanje in presojanje družinskih okoliščin in dobrobiti otrok v raznih postopkih, drugi del pa je zajemal svetovalno delo s posamezniki in družino. V letu 2015 si bila povabljena k sodelovanju pri implementaciji programov Neverjetna leta. Gre za serijo programov za preprečevanje vedenjskih in čustvenih težav otrok in podporo duševnemu zdravju otrok. Tudi sama si pri implementaciji teh programov zelo aktivna. Sodeluješ s Centrom za učinkovite zgodne intervencije pri pediatrični kliniki in tam skrbiš za kvalitetno izvajanje programov, supervizijanje novih voditeljev. Prav tako pa programe z veliko predanostjo izvajaš tudi sama. Prav pri teh programih se je vizija tvojega dela zelo ujela z vizijo programov.
kako na pozitiven način preventivno delovati in preprečevati vedenske in pa duševne težave. Praviš, da te je očaralo dejstvo, kako nekatere države sistematično uvajajo preventivo na področju duševnega zdravja. Komponenta dobrega duševnega zdravja otrok se ti zdi pri razmišljanju o trajnostnem razvoju ključna, ker gre za človeške vire. Jani je v svoji predstavitvi si poudarila pozitivno vrednost programov Nenavedna leta. Nam jih lahko malo bolj predstaviš, kaj je njihov namen in cilj in tudi kakšno je zanimanje javnosti za odločitev na te programe. Programi Neverjetna leta so v mednarodni strokovni javnosti poznani kot programi z največ dokazov njihove učinkovitosti prav na zmanjševanje vedenskih in čustvenih težav otrok in pri vzpodbujanju njihovega razvoja, torej na čustvenem in socialnem področju, pa tudi vzpodbujanje učne uspešnosti, ne glede na to, kakšne so osnovne učne sposobnosti. Gre za serijo programov, največ programov je namenjenih staršem, različno starih otrok in tudi staršem otrok s določenimi težavami in motnjami, recimo spektroautistična motnja. In programi starševstva, treningi starševstva so usmerjeni k temu, da okrepijo pri starših dobre starševske veščine in zmanjšajo manj primerno ravnanje z otroci. Potem so drugi programi, ki so namenjeni vzgojiteljem in učiteljem v nižjih razredah osnovnih šol. So programi oziroma treningi vodenja razreda za učitelje. In v tej seriji sta še dva programa, ki sta namenjena za neposredno delo za otroci. Tako da ti programi so, imajo že kar dolgo tradicijo v svetu, 40-letno. Prvi so res z raziskavami, kjerkoli se izvajajo in so razširjeni po celem svetu. Mislim, da se izvajajo v okoli 30 državah. V Slovenijo pa so res prišli leta 2015 in začeli smo z enim programom, zdaj pa izvajamo že 6 programov iz 10. Kakšno je pa zanimanje za odločitev te programe? Najprej so meni seveda poznani prav trening starševstva, na tem področju delujem in moram povedati, da je res veliko povpraševanje staršev, ko so v vseh izvajalskih centrih, ki je sedaj zdaj 23 v Sloveniji, beležimo velik interes in čakalne dobe. Mislim, da to ta izkazan interes staršev je tak en dober pokazatelj ozaveščenosti in motivacije, da delamo na dobrih starševskih veščin. Kaj pa ti programi vzpostavljajo v zvezi s skrbjo za dobro duševno zdravje otrok in mladostnikov, posebej še pri teh preprečevanju vedenjskih in čustvenih težav? Ja. Zdaj, za dober ali pa za zdrav razvoj otrok je zelo pomembno, so zelo pomembni taki ljubeči odzivi staršev najprej in potem seveda tudi vzgojiteljev in drugih oseb, ki skrbijo za otroke, ker s takimi odzivi ljubečimi lahko preprečimo veliko kasnejših težav. Lahko spostavimo en tak dober odnos z otrokom in na ta način res podpiramo pri razvijanju teh čustvenih in socialnih kompetenc, ki so potem zelo pomembne kasneje za uspešno življenje. Zdaj, če povzamem glavne poudarke, ki jih vsi ti programi izpostavljajo, najprej seveda izpostavljajo, da je najpomembnejše izgraditi res en tak dober in povezan odnos z otrokom in podarjajo, kako je pomembna pri tem pozitivna pozornost. Pomeni, da se starši in druge pomembne osebe odzivajo na otroke predvsem takrat, kadar se oni vedejo dobro, kadar so njihovi odzivi primerni. Potem poudarjajo, kako pomembno je, da je starši in vzgojitelj dober vzor v komunikaciji z otrokom, da je ta komunikacija prijazna, podporna in ljubna. Poudarjajo tudi to, da so otroci res zelo različni, že po svojem temperamentu in razvojnih zmožnostih in da je to vsekakor zelo pomembno upoštevati in na to naravnati naša vzgojna pričakovanja.
potem vidijo vlogo starša in vzgojitelja kot trenerja, nazga navijaškega trenerja, ki res otroka uri ne samo v teh akademskih veščinah, ampak še bolj na področju razvijanja socialnih veščin in čustvene regulacije, kako se pomiriti in kako biti v stiku s svojimi občutki in z njimi ravnati. Potem zelo velik poudarek je, da se otrokovo samospoštovanje izgradi predvsem s pohvalami in spodbudami. In programi poudarjajo, da za dober razvoj je razmerje med pohvalami in grajo 10:1 na račun pohvale. Potem pa poudarjajo seveda, da vsak otrok potrebuje tudi jasno postavljene meje in izpostavljajo, da je za dobre meje pomembno, da ima otrok nepredvidljive rutine, da ima jasna hišna pravila oziroma v šoli šolska pravila in tudi za občutek odgovornosti neke primerne zadolžitve, tako v domačem okolju, kot tudi v šolskem okolju. Pomembno je tudi, kako otroku izrekamo zahteve in navodila in še bolj pomembno je, kako smo dosledni pri tem, da so ta navodila oziroma zahteve izvršene. Zdaj, ti programi tudi poudarjajo, da če zelo dobro okrepimo te temelje, ki sem jih zdaj izpostavlja, torej vzgoje, predvsem odnos, potem se število neželenih vedenj in odzivov otroka že bistveno zmanjša, tako da potem programi ponujejo tudi tehnike pozitivne discipline, namenjene prav obvladovanju teh bolj težjih vedenj, pa ne bi seveda te tehnike uporabljali, če bi selektivno. To so nekako glavni poudarki iz programa Neveljka leta. Še malo na področje sistematične preventive smo že prej omenili. Zakaj je ta sistematična preventiva na tem področju tako pomembna? Kje smo mogoče tu v Sloveniji, kaj nam uspeva in kakšna je vizija za naprej? Ja. Sistematična preventiva je tako pomembna, ker so tveganja v zgodnjem otroštvu prinašajo zelo res dolgoročno neugodne posledice za razvoj otroka. V smislu šolske uspešnosti, posledično socialne samostojnosti in tudi tveganja za razvoj določenih vedenj, ki so zelo povezana z velikimi finančnimi obremenitvami družbe kot celote, kot ti otroci potem odrastejo. Agresivno razdirano vedenje, ki se začne že v otroštvu, se z leti samo še stopnjuje in intenzivira in s časoma res postane zelo obremenjujoče, ne samo za starše, ampak tudi za učitelje in družbo kot celoto. In otroci z vedenskimi in čustvenimi težavami so zelo visoko rizični, da bodo opustili šolanje. Rizični so za delikventno vedenje in nasilje, za zlorabo raznih substanc in tudi veliko bolj rizični za zdravstvene težave. In bi predstavljeno raziskavo, ki je bila objavljena nedavno v reviji Nature Human Behavior, ki potrjuje, da je v resnici manjši del posameznikov, ki so imeli velika tveganja že v zgodnjem otroštvu, ki so bila prepoznana, odgovorni za večino ekonomskega bremena družbe, potem odrastejo z različnih resorjev. Zdaj, ta dejavnike tveganja, ki jih lahko prepoznamo že pri otrocih starih 3 leta, najbolj stopajoči dejavniki tveganja so socialna deprivilegiranost družine, pa slabo ravnanje za otroci s strani staršev, učna manj zmožnost in tudi šibka zmožnost samonadzora pri otroku. Ti dejavniki tveganja so prepoznani pri približno 20% otrok, ampak ko ti otroci odrastejo, predstavljajo nekako 80% stroškov družbe prek različnih posledic, lahko zaradi socialnih transferjev, brez očetovskih družin, zaradi težavnem področju zdravja, zaradi kajenja, bolnišničnih dni, števila predpisanih receptov, debelosti, kriminala, to so vse izmerjeni parametri, povezani z dejavniki tveganja, ki so bili odkriti v
zgodnem otroštvu. In zato programi, ki učinkovito zmanjšujejo te rizike, torej te negativne rizike razvoja, mislim, da res predstavljajo pomembne možnosti za ukrepanje družbe kot celote. In tudi v Sloveniji smo v bistvu tako pristopili k tem vprašanjem in tem problemom in izzivom, ki se stopnjujejo in zato je v letu 2015 bil uveden ta pilotni projekt uvajanja teh preventivnih programov, teh zgodnih intervenc, ki preprečujejo te težave in mislim, da so tudi resorna ministrstva, torej različna z področja zdravja, sociale in šolstva, prepoznala te programe kot zelo pomembne in podpirajo širitev mreže za izvajanje teh programov, tako treningov starševstva, kot tudi programov za učitelje na razredu. Super. Hvala. Mogoče so vprašanje iz publike. Ja. Ker nisem razumela, če se ta neverjetna leta. Mi je zanimivo, mislim, nisem še slišala, ampak je tu za splošno populacijo nek program, ne samo za tiste, ki imajo že kakšne težave, ampak tako na splošno. Ja, torej ti programi v resnici res koristijo vsem staršem, kar se tiče treningov starševstva in tudi vključujemo res vse starše, še posebej smo pa pozorni in želimo vključiti in tudi vključujemo starše, ki imajo večje izzive pri svojih otrocih ali pa tudi sami posebej. Več težav z vzgojo. So pa tako razdeljeni po starosti, recimo v Ajdovščini, kjer nas tudi lokalna skupnost zelo podpira, izvajamo program že za starše dojenčkov, ravno na Ljudski univerzi, torej kjer prihajajo starši z dojenčki, ki so ob vključitvi stari en mesec do 4 meseci. Potem pa izvajamo program še za starše otrok 3 do 8 let in 8 do 12. Tako da so imamo pa tudi take zdaj že pilotne projekte, ko sodišča napotujejo v programe starše, ki se jim je nekako zalomilo pri vzgoju humanitarnih kompetenc. Pa še tu, če obstaja mogoče literatura ali pa kakšna knjiga v zvezi s tem? Ja, obstaja prav knjiga Neverjetna leta, ki je bila prevedena prav za potrebe teh programov. To knjigo mislim, preberejo starši, ko se vključijo v program, pa mislim, da je res zelo priporočljiva tudi mogoče, če imaš tukaj dijak te vzgojiteljske smeri, mislim, da je tako ja, zelo uporabna, da je taka zelo konkretna in praktična. In krati temelji res na izsledkih raziskav, kateri so tisti pristopi in veščine, ki so se izkazali kot učinkoviti pri najzahtevnejših otrocih. Hvala lepa. Tako, naša zadnja gostja je Damjana Marc, diplomirana medicinska sestra, zaposlena v zdravstvenem domu Ajdovščina. Damjana, po poklicu si diplomirana medicinska sestra 36 let delovnih izkušenj, izključno na področju zdravstvene nege. Po končanju šolanju na Ajdovski gimnaziji si se vpisala na takrat višjo šolo za zdravstvene delavce v Ljubljani in pridobila strokovni naziv višja medicinska sestra, ter kasneje še naziv diplomirana medicinska sestra. Imaš še bogato vero izkušenj tako z delom na terenu kot patronažna sestra in izvajalka zdravstvene vzgoje po šolah ter v različnih ambulantah na primarnem nivoju. Delala si tudi na področju preventive za odrasle. Zadnjih 15 let pa si zaposlena v vzgoji za ustno zdravje v zdravstvenem domu Ajdovščina. Si članica Zbornice zveze in društva medicinskih sester, babic in zdravstvenih tehnikov Nova Gorica. Sodelovala si pri oblikovanju različnih protokolov, dokumentov in gradiv za izvajanje učinkovite vzgoje za ustno zdravje. Več let si bila članica odbora za tekmovanje za čiste zobe. Si mentorica študentom zdravstvene nege in sodeluje s Fakulteto za vede o zdravju Izola. Pa to še ni vse. Si tudi dobitnica priznanja stomatološke sekcije za dolgoletno delo na področju vzgoje za ustno zdravje in prejemnica znaka priznanja Društva medicinskih sester, babic in zdravstvenih tehnikov Nova Gorica in zahvale za posebne dosežke na ožjem strokovnem področju.
praviš, da si ponosna medicinska sestra, ki še vedno z veseljem opravlja svoje delo, kljub izzivom, ki jih prinašajo leta in situacije v zdravstvu. Rada imaš otroke, še posebej tiste s posebnimi potrebami. Lep opis. Damjana, naše prvo vprašanje. Torej, deluješ na področju telesnega zdravja, natančneje ustnega zdravja, ki je tudi eden izmed pomembnih pokazateljev zdravja prebivalstva. Kako zdrave zobe imamo Slovenci in kaj skozi leta tvojega delovanja na tem področju opaziš? Če se primerjamo s skandinavskimi državami, predvsem Švedsko, smo še dosti zadnji, kar se tiče ustnega zdravja. Naprimer na Švedskem, bomo povedali, kako je tam. Če pripelje starš otroka za umazanimi sumi zobozdravniku, zobozdravnik pokliče socialno službo. To je resnica, živa resnica, ker tu zanemarimo otroke. No, nas tega ne naredimo, ne? Nas zobozdravnica pošilja otroka, no, sem vse ne moram reči, da pa imamo zelo odlično zobozdravstvo, imamo odlične zobozdravnike, krasne izvajalke za vzgojo zobno zdravje, pedagoge, tako da imamo zelo izobražen kader in tudi res smo zelo uspešni. Problem je mogoče, ker ni enakomerna mreža, razporeditev zobozdravnikov po celi Sloveniji. Na primer v Ljubljani pride otroci prvič na pregled že pri 9 mesecih, pri nas je to šele v drugem letu starosti, tako da tukaj se mi zdi, da smo tako malo, ni jih pravično. Potem pedontologi v Ljubljani, jih je več, pri nas je ena sama, da se rodno primorsko regijo, tako da pride otroci prvič k njej šele tako, da ni enakomerne mreže. Imamo pa zelo dobro in preventivni program, se pravi sistematiko. Tako v zobozdravstvu res otroci prijo na pregled v prvem letu, v drugem letu, bolj kasneje v tretjem letu, bolj dvakrat na leto, do konca šolanja imajo pravico, redne preglede, izbira zobozdravnika za enkrat, če ni problem. Imamo tudi še pri nas 36 let tekmovanje za čiste zobke, kar se moramo pohvaliti. To je edinstveno tekmovanje na svetu in je dobilo tudi priznanje za najboljši preventivni program na področju otroškega in mladinskega zobozdravstva, ne prav svetovno priznano. Pol imamo, no pri zobozdravniku, dobijo preventivno zalitje na zobke, premaze, se pravi krasen preventivni problem, so pa nema zobozdravstva za odrasle. Tukaj pa je še zmeraj, rečemo, večina starejših ljudi, tudi zobozdravniku tokrat kadar boli, pa to mislim starejše, je še tako razmišljanje, ni preventivnih pregledov za odrasle. Tukaj to jaz zelo pogrešam in upam, da bomo dosegli, delamo na tem, da bi tudi odrasle vključili preventivne programe, ali v okviru referenčnih ambulant, ker zdaj zelo lahko delujejo, ker zobozdravniki so preveč in preveliko, preveč opredeljeni. Tako da upam, da bomo na tem nekaj naredili. Kot bi pa rada še povedala, da mogoče za osebe s posebnimi potrebami ni še dovolj lepo poskrbljeno, ni to bilo še boljši, ampak tukaj je problem predvsem od starših, da imajo veliko težav drugih in polusno zdravje nekako tukaj šepa. Ma v glavnem, ma nasplošno bi pa pohvalila naše zobozdravstvo, pa ne samo zobozdravstvo, tudi zdravstvo,
zgodnja. Tako, če bi se primerili Švedsko, sem rekla, mi smo lih najbolj, ampak če se primerimo pa z evropskimi državami, smo pa na visokem nivoju. Ne? Tako da, nas pa še bolj podelati. Velik del tvojega delovnega časa je namenjen tudi delu na terenu po osnovnih šolah, oziroma tudi srednji. Kako te sprejemajo otroci in kako motiviraš tiste, ki niso najbolj vestni ali pridni pri umivanju? Joj, to je tako težko. Mislim, ne težko, jaz imam otroke z zelo tiste najmlajše. Zato, ker tisti najmlajši so najbolj poslušni in tudi najbolj upoštevajo in najbolj povejo, kaj je Damjana doma rekla. In tudi Damjana je tako rekla. In res ugotavljam, da do 5., 6. leta otroke največ učijo. Tisti otroci, mislim, so Damjana najbolj tako in lik dan sem bila v parkolju, prav najmlajših, od 1. do 3. let. In to je neverjetno, kako oni res se učijo in hočejo učiti. No, potem pa, ko pa enkrat mine to vrtčarsko obdobje, v prvem razredu še, jaz smo še veseli, ko prijel Damjana, nekaj tekmujemo za čiste zobke, mi se trudimo, malo zaradi tega, da bomo imeli čiste zobke, glavne pa zato, da bo Damjana pohvalila in da bo dobili nagrado, rada, pa to čeči s nekim mičkem. No in bolj se tu dam do enka četrka razreda, kar traja. Jaz se čudijo, ko pa pride po plantetah, bolj pa, ne vem, vse veste, kako je, ne pade, vse pade, tudi to. Zdaj tam, če proti otroka, recimo lahko do 6. leta, pa do 3. razreda naučiš in pa spremljaš, in on rečeš, aha, zdaj pa zna, ne. To pa kar nekaj ne znajo, vse jim ne da, ne ve, kaj je. Tako da tam je pa, mora biti pa drug pristop, ne. Mora biti pa, je pohvala, malo dosti, ker pa tudi igraja. No, v glavnem, se skušam čim bolj jim približati in ne rada kritiziram in ne rada. Res poskušam jih spodbujati in jim povedati, da je zdravje nekaj najbolj pomembnega. Če nisi zdrav, pa ne samo, mislim, samo smo zdravje. Splošno. Ti ne moraš uresničiti svojih želja, svojih potreb, svojih ciljev. No, v glavnem, res je zanimivo, ker se mi zgodi kakšen dan, da sem v vrtcu, pa tamičke, vidim, kako oni sprejemajo, poleg grem v 8. razred, pa imamo nekaj predavanje, kako oni tu dojemajo, to zdravje, skrb za zdravje, srednje šole, kako drugače dojemajo. No, v glavnem, udarim to odgovornost, odgovornost najprej staršev, da otroke naučijo, podučijo, da ustrajajo, da so dosledni, da ne popuščajo. Tukaj imajo zelo veliko vlogo očetje, tako da jih ni več tukaj. Očetje imajo pomembno in zelo veliko vlogo pri vzgoji za stranke. To dosti podarim tudi v šoli za bodoče starše, ko imam predavljanje. No, in ta odgovornost, da moraš ti poskrbeti najprej za svoje zdravje, da moraš prepuščati tako potem obeno drugo stvar, vsi institucijam, zdravniku, zobozdravniku, da moraš ti nekaj narediti. Na tem največ. Si pa v svoji predstavitvi opozorila na to, da se zdravstveni sistem v Sloveniji sooča z velikimi izzivi. Kaj konkretne si imela v misli in kakšne je prihodno delovanje na področju preventive? Ja, zdaj pa tako. Zdravstvo res, tako kot, zadnje čase poslušamo samo o krizi zdravstva. V bistvu, jaz bi rekla tako, zaposleni v zdravstvu, tisti, ki se je odločil za ta proces, sigurno večina ga upravlja za to, ker bi rad nekaj dobrega naredil, da bi pomagal ljudem. Se pravi, ljudje niso problem. Problem je sistem, tako kot kako so. In upam, da bo uspelo ta sistem očistiti, prečistiti, da bo deloval v korist pacijentov. Jaz me rekel, da jaz kot medicinska sestra, ali pa
vsak zdravstveni delovec ni tam zaradi glavno zaradi tega je tam, ker zaradi pacijenta je tam. On je za nas središče. In zame je vzmer pacijent središče. In tudi mojim kolegom in kolegicam. To se mi zdi zelo, da se usmerimo na pacijenta. Kar pa ne pomeni, da je zdaj pacijent nima svoje dolžnosti. In tu, jaz si zelo želim, da bi naši pacijenti spoznali, koliko je njihova vrednost, koliko skrbijo za svoje zdravje. V tem smislu, da se udeležujejo vseh teh preventivnih programov, ker so brezplačni in učinkoviti, brez krasni. Jaz bi zelo rada, naprimer, da bi vsake dobi domov, pa zdaj sem bi moral govoriti o ustne zdravje, bomo govorila o preventivi na splošno, dobi domov, domov pogovorila o svita, da narediti so, kaj treba, da se udeležujemo programu Dora, Zora in da hodimo na vse možne preventivne preglede, ki so krasne. In jaz bi grozno rada, da bi tu ljudje vzeli res kot eno velik dar, ker tega ni posod. Mi imamo zelo, zelo odličen preventivni program. Poskrbljeno je za nosečnice, za bodoče starše, poskrbljeno je za otroke, predšolske, šolske. In tu se nadaljuje zdaj tudi v odraslo dobo s temi čudovitimi preventivnimi programi. In ker vidite, jaz imam tukaj certifikat, moja duščina, veste, da odrasli, vsi moški od 35 do 65, ženske od 40 do 60, To je tako vedno, ampak v bistvu aktivna populacija je deležna zdaj lahko odličnega preventivnega pregleda pri referenčni ambulanti in tudi na potitve v delavnice v Centru za krepitev zdravja, kjer delujejo diplomirane medicinske sestre, kineziologi, psihologinja, dietetičarka. In zakaj ne bi izkoristili tega? Moram povedati, da imamo čudovit odnos v lokalni, sem v lokalni skupnosti lepo sodelujemo vsemi temi deležniki, ki delujejo na preventivnem področju, deluje in radi to delamo. In najboljše zdravljenje je preventiva, oziroma najbolj poceni. In tukaj prišparamo mi, prvič tiste posledice, bolezni, prišparamo, preprečimo, ker so lahko zelo hude in trajne, drugič prišparamo tudi ekonomske država. Ampak mislite, da je največje zadovoljstvo pri posameznikih, ker nekaj naredi za svoje zdravje. Vabljeni vsi. Preventivo odgovorni pacijenti. In poslužujemo se tega, kar za njega razpolaga. Tako mogoče vprašanje. Počasi se približujemo zaključku današnjega večera. Preden pa se razidemo in večer nadaljujemo v neformalnem druženju, bi vas, dragi gostje, prosile še za zaključno misel oziroma sporočilo. Kaj je tisto, kar bi radi, da danes obnesemo s seboj in s tem obogatimo svoje življenje in skupnost, znotraj katere živimo in delujemo? Ja, mogoče moja misel bi bila, ne biti tako zaskrbljeni glede mladih in kaj se v družbo dogajalo. Mladi so zelo pridna generacija, zelo dobra generacija, tako da mene z naša prihodnost ne skrbi, mislim, tudi nikoga ne bi smela pri takih izjemnih mladih, kot jih imamo, tudi tukaj v Ajdovščini, nas to res ne bi smelo skrbiti. Jaz bom tudi nekaj, da so misli vesela razmišljanja mladih, kaj se srečujem z njimi in tudi sem vesela res z šole, recimo, se vključuje v te aktualne teme in spodbuja razmisle, kako radi mi
se mi zdi super. Odpiramo neke pomembne teme in jaz upam, da se nas bodo dotaknile, no, in da bomo videli pomen tega, da naslavljamo jih verjetno kar ni brez smisla. Res je potreba nekaj narediti, vsak pri sebi, naprej verjetno neke majhne stvari in potem tudi na svoje. Jaz upam, da se bo vse uresničilo, kar je rekel predhodnik, no, da bomo znali odreagirati v prav čas, na prav način, se odzivati mogoče malo hitreje, kakor se, ampak vse želela, ker mogoče malo črno bi pripadala, mogoče sem sam jaz. Jaz sem zdaj res si prizadevamo tudi na večjem križu, kot prej gospod rekla, zato, da bi se zmanjševalo odpadke za trajnost in tako naprej. In me skrbi, da tako kot vrsi govora, da zdaj trenutno ne gremo v pravo smer in imamo podrobno to zmanjšanje tega poteka. Tudi
te mlajše generacije od nas so dosti bolj ozaveščene v pomenu recikliranja, ekologije, trajnostnega razvoja, mogoče bolj kot starejše, in je pa naša naloga, da jih v bistvu izobražujemo, da bodo oni. Če to je vsak v bistvu povabljen, ker je osebno odločitni, kako želi naravnati to svoje življenje v skladu s tem svojimi željami, hrepenenji, vizijo, tudi izkustvi. Izkustva jih ima mlad človek, jih ima starejši človek in vsak človek nekako, če obrne pogled na vznoter in če se tu poglobi, nekako ve, kje je prava smer. Včasih je ovira ta razpršenost s vsemi dražljaji od zunaj, vsemi informacijami, vsemi različnimi načini in možnostmi. In tako se mi zdi, da je dobro bistriti, kaj je tisto, kar je res pomembno, in potem skladno s tem tudi naravnati vsakodnevni korak. Hvala. Dragi gosti, hvala vam za mnoge misli in spoznanja. V zahvalo za pripravljenost preživeti današnji večer v naši družbi smo vam pripravili majhno pozornost. Vabim gospoda ravnatelja, da darilca podeli. Najlepša hvala pa tudi vam, pravo občinstvo, za pozornost. In poglede na tematiko, ki jo dobro poznajo in ki je gotovo pomembna za celotno družbo. Jaz se bom v imenu šole zahvalil za neke naše literature in eno grafiko, ki so jo ustvarili naši dijaki, pokazal še ostalim, s pomočjo naše mentorice, naše učiteljice, ki je bila mentorica. Zapisal in košarico domačega sadja in soka. Hvala za tudi vašo udeležbo, zdaj pa prav vse vabim še na klepet, pa da kaj prigriznemo, ker se nam tudi kuharice pripravile prigrizek. Imam sabo, lahko vam dam za domov.